Spoštovani gostje, obeležitev dneva svetovnega ekološkega dolga je jasen opomin, da zaskrbljujoče hitro izčrpavamo naravne vire. Gre za simbolično mejo, ki jo prestopimo veliko prezgodaj in ki pomeni netrajnostno pot našega razvoja. Vendar naj pojasnim, dan svetovnega ekološkega dolga ni razlog za obup, temveč je poziv k ukrepanju. Struktura ekološkega odtisa Slovenije kaže, da je od tega največ, približno 60% ogljičnega odtisa. K temu največ prispevajo izpusti v prometu, zlasti osebni prevoz in poraba energentov v bivališčih, velik pa je tudi ogljični odtis storitev. Ker se tega zavedamo, smo v začetku leta prvič ustanovili ministrstvo pristojno za podnebje, s čimer dajemo podnebnemu ukrepanju potrebno težo. Hkrati pa smo v pristojnost ministrstva prenesli še energetiko in prometno načrtovanje, sektorja z največjimi izzivi razogličenja in sektorja, ki lahko veliko prispevata k zmanjševanju ekološkega odtisa države. Ukrepati smo pričeli takoj. V začetku mandata smo sprejeli zakon o celostnem prometnem načrtovanju z namenom zmanjševanja negativnih vplivov prometa na okolje. Nato smo sprejeli zakon o spodbujanju alternativnih goriv v prometu. Pred dvema tednoma pa še zakon, s katerim želimo že v naslednjih nekaj letih povečevati delež obnovljivih virov energije, predvsem vetra in sonca. Za ukrepanjem v teh dveh sektorjih želimo preprečiti, da bi bilo to desetletje izgubljeno. Moramo pa do leta 2030 storiti še veliko. Med drugim pripravljamo podnebni zakon, ki bo zastavil okvirje za nadaljne zmanjševanje toplogrednih plinov in krepitev odpornosti na podnebne spremembe. Posodabljamo tudi nacionalni energetsko-podnebni načrt v smeri ambicioznejših ciljev do leta 2030. S tem izpolnjujemo našo zavezanost Evropskemu zelenemu dogovoru in pospešenemu prehodu v krožno gospodarstvo. Cilj zmanjševanja ekološkega odtisa je sicer vključen v strategijo razvoja Slovenije do leta 2030 in sicer želimo doseči 20% zmanjšanje v primerjavi z letom 2013. Napredek spremljamo na letni ravni v sklopu nacionalnih razvojnih poročil. Ekološki odtis je vključen tudi v program varstva okolja Republike Slovenije do leta 2030. Rezultati analize pa so predstavljeni v nacionalnem poročilu o stanju okolja. Slovenija je poleg tega uspela ekološki odtis uvrstiti kot priporočeni kazalnik v metodologijo za načrtovanje regionalnega razvoja. Da bi še dodatno pokazali pripravljenost in sposobnost Slovenije za ukrepanje, nameravamo izvesti še več ukrepov. Letos bomo v sodelovanju z Global Footprint Networkom podprli slovenske regije pri uporabi kazalnika. Načrtujemo uporabo metodologije Global Footprint Networka za izračun ogljičnega odtisa hrane. Ter vzpostavljamo tako imenovani One Hour Club, ki bo namenjen malim in srednje velikim podjetjem, ki bo predstavljen v nadaljevanju tega srečanja. Kot sem omenil na začetku, dan svetovnega ekološkega dolga ni razlog za obup, temveč je poziv k ukrepanju. Če danes pogumno ukrepamo, lahko na novo opredelimo svoj odnos do narave in zagotovimo harmonično sobivanje med človeštvom in zemljo. Hvala za vašo pozornost.